daleč. Do danes namreč še vedno nimajo ustreznih predpisov o tem, kako naj se takega požara lotijo. Žaričemu ognju je prav malo mar, ali se bo zapodil na povsem običajno streho ali takšno, ki ne bi gospodarju prinašala korist. Slednji tudi ne pomislijo, da so zaradi lovilcev sončnih žarkov lahko ob celotno imetje, v dobri veri, da so gasilci tisti, ki jih bodo obvarovali pred nesrečo. Pa ni povsem tako. Ja, mi, ko pridemo na kraj in vidimo, da gre za sončno elektrarno, praktično ne moremo pristopiti k gašenju. Pred požarom na hiši, kjer stojijo paneli sončne elektrarne, jih pač ne bodo mogli rešiti. V fotocelicah se namreč tvori od 500 do 1000 voltov enosmerne napetosti, ki je za gasilce lahko smrtno nevarna. Tudi, če bi postopali tako kot sicer ob gašenju električne napeljave, torej izklopili električni tok. Ja, sončna elektrarna je priključena na nizko napetostno omrežje in poleg tega pa tudi sama proizvaja električno energijo, tako da v primeru, če želimo pač odklopiti sončno elektrarno, se zgodi, da ta generatorski del, kot so sončne celice, ki so na strehi, se praktično ne izključijo. Dokler na njih sije sonce, pač proizvajajo elektriko. Sredstev za njihovo gašenje pa tudi gasilci nimajo. Se pravi, z vodo smo rekli, da se ne da gasiti, imamo penilo, penilom se tudi ne da gasiti. Potem imamo, kar bi se dalo eventualno gasiti, kakšne omarice, je to S-aparat in pa mogoče CO2 aparat. Tukaj so pa tudi aparati bioverzar, kjer je zopet prisotna voda in zopet ne moremo gasiti. Se pravi, samo ta majhen? Samo ta majhen. Če pride do požara, gotovo ne bo dovolj. Seveda gre za novost, ne? In gasilska organizacija je v letošnjem letu organizirala medresorsko oziroma interdisciplinarno strokovno skupino, ki bo pripravila neke vrste usmeritev, neke vrste navodile, kako in na kakšen način postopati oziroma gasiti sončne elektrarne. V Sloveniji je to vrstnih elektrarn že čez 1000, tako da ne gre ravno za novost. Vsta bolj za izgovor, češ se rešitve tudi drugje v svetu še ne poznajo. Ob dejstvu, da gasilci ostajajo nemočni, je zaskrbljujoče predvsem to, da je vse več fotovoltaike na javnih zgradbah. Ena takšnih je Gornji Radgonska osnovna šola, a tam pravijo, ni skrbi. Lahko rečem, da gre res za en vzorčni objekt. To nam je tudi potrdil inšpektor, ki je celotno elektrarno pregledal. Namreč ločili smo komplet razmerniško postajo od šole. Tu, če pogledamo po zgradbi, potekajo vsi vodi fotovoltaike po zunanjosti zgradbe v kanalih, ki so zaščiteni. Tako da sam primeru požara je ločena zgradba zaščiteni. Tako da sam primeru požara je ločena zgradba oziroma postaja in pa kabli. Se pravi, ločeno, pa to dovolj ločeno od stavbe? Da... Tudi je dovolj, ker sama zgradba je tako narejena tudi, da je kovinska konstrukcija, tako da nima neke intenzitete gorenja, da bi to lahko prešlo na šolo. Mi smo imeli kar precej pogovorov, razgovorov in takrat smo tudi že starše poprašali, tudi učence, tudi sam sem razmišljal, če so kakšne nevarnosti, nobenih nevarnosti na tem področju ni. Tudi na samo ostrešje kot tako je se pravi, kritina iz negorljiva, vsi naši, se pravi, montažni sistemi in pa paneli in tak naprej, je res strašno malo možnost, da pride do nekega požara zaradi tega. Po zakonu so morali predložiti tudi požarni načrt. Varnost je vsaj do neke mere torej zagotovljena, a tega za elektrarne postavljene na zasebnih hišah ne moremo trditi. Kmetije ponavadi imajo na tistih objektih, kjer gradijo ali imajo od spodaj kako seno ali karkoli podobnega. Potem imajo še lesene rušte, po domače povedano. In dovolj za gradnjo fotovoltaike je seveda legalen objekt z gradbenim dovoljenjem in pa temu primerna statika. Ste do sedaj že pridobili kakšne požarne načrte teh sončnih elektrarn? Vam je že kdo prinesel? Ne, do zdaj še nihče ni prinesel nobenega. Vsaj, da bi jaz vedel, do nas še to ni prišlo. Ker jih lastniki zasebnih elektrarn pač niso potrebovali. Bi temu lahko rekli šlamparija ali zgolj dvojna merila? Država se je letos končno odzvala. Po novem pravilniku bodo tako do leta 2013 morali vsi predložiti požarni načrt. Edina razlika je ta, da do zdaj v enodružinskih in dvodružinskih stanovanjskih hišah in tistih hišah, kjer požarna obremenitev, tistih objektih, kjer požarna
obremenitev ni tako velika, ni bilo treba izdelati požarnega načrta. Sedaj ga bojo morali izdelati vsi. A to so zgolj previdnostni ukrepi. Ob morebitnem požaru bodo gasilci za zdaj vseeno ostali bosi. Nekdo bo mogel enkrat povedati, kako bomo lahko to preprečili. Nešče bo mogel to voditi tudi nadzor nad tem, če se to redno vzdržuje ali ne vem, kontrolira in če to vse poteka kot mora biti. Ali pa bomo, kot do sedaj, enostavno čakali, da nam rešitev enkrat pač poiščejo tujci. Pa čeprav gre za naše imetje in naša življenja.